Moje ime je Dejan Zavec, moj največji športni uspeh je 4-kratni svetovni prvak po verziji IBF. Ja? Saj vsi vejo, s čim se ukvarjam. Super. A je prav 2015 si zaključil? November. 10 let bo. Leti. Tako da. Gospod Stane, tukaj smo v Mariboru na posebnem mestu, tudi v Dejanovi karieri. Tu je opravil verjetno nešteto dvobojev, treningov, tudi konec koncev nekaj naslovov obranil tu. Vračam se pa na vas, kajti prav Dejan je za vas rekel, da ste več kot trener, tudi njegov življenjski mentor in še dan danes ste praktično vsak dan v navezi z njim. Povejte mi malo več o tem. No, tak je. Ko smo se spoznala, davno. Od takrat dalje nekako prepoznaš in menda ta boksarska aura dela in nam je prišla, da smo se razumeli od prvega dneva dalje in traje do danes in najbrž bo vedno. Takega primera, ko sem jaz dobil v trenerski karieri, se ti zgodi ali se ti ne zgodi. Ker jaz vedno pravim, je bilo dosti boljših trenerjev od mene, pa niso imeli niti državnih prvakov. Meni se zgodil potem, da doči svetovni prvak. In za zanimivost, prvič, ko sem to svojo ženo spoznal z njim, to je bilo prav nekega, mogoče kakega leta 95. Ona se tega spomni, da sem jaz mi rekel, da je to bodoči svetovni prvak. Takrat še ne bil pri meni, takrat je na Ptuju treniral. Ampak sem prepoznal tisto, kaj se vidi, da je, kako rečemo, rojeni boksar. Kaj ga je pa delalo tako posebnega, šampionskega, tako kot ste rekli, da ste že takrat prepoznali to v njem? Poglejte, šampion v katerem koli športu. To so ljudi nadpoprečne inteligence. In marsikdo, koji se na to ne spozna, za njega je to ne vem kaj, ne vem ono. Šampion ne moreš biti. Lahko tekmuješ, tudi če si podpoprečno inteligentan. Ampak biti svetovni prvak, kjerkoli, pa še nekajkrat odbraniti titulo, to so samo nadpoprečno inteligentni, ne glede na stopnje izobrazbe. Eni so imeli sreče, pa so prišli daleč, eni so ostali po osnovni šoli, ampak ko pogledaš, ko se meniš, vidiš, da je to nekdo, ki ima nekaj več. In kaj so bile njegove največje vrline v ringu in izven njega? V ringu so bile njegova naravna danost, dar, ki ga je imel. Da je bokser, ki je prepoznal, da udarec, ki gre na njega, lahko pride do tu ga več ni, in njegov kontraudarec, ki je bil za to kategorijo mogoče najjači na svetu. Mogoče. Pač nismo merili, pa da ne bi. Ampak vem, ker sem držal na roke tem, imel sem tudi 140-kilske težkaše, ki me niso razvalili. Po treningu z njim, jaz sem imel vsaj 2 tedna potem probleme z lopaticami in vsem ostalim. In to sem dobesedno vedel, koga on zadene, od tu do tu, ne glede na to, ko so bile čelade ali niso bile čelade, imaš roko gor ali nimaš, gotovo. Izven ringa, to je najbolj prijazno stvorenje, ki ga lahko srečeš. Enostavno, kot da bi, ne vem, imel kako cepivo za prijaznost. To je on. Lahko rečemo, da v Sloveniji obstaja boks pred Dejanom Zavcem in boks po Dejanom Zavcu. Kakšna je situacija, so se pogoji ravno na račun Dejana izboljšali? Ja, postalo je zelo prepoznavno. Cela Slovenija ve, kaj je boks in zdaj, ker
cela Slovenija pozna Dejana Zavca. In to je dalo tako sliko, ni boks tak dobar in niso svi bokseri tak prijazni, kot je Dejan Zavec. Ampak je uspel toliko narediti, niti ne vede, da to dela za promocijo tega športa posebej. Da danes s ponosom v Sloveniji rečeš, da si v boksu, a izven Slovenije, da si iz Slovenije, ker še vedno vsi vedo v Evropi in večji del sveta, kdo je Dejan Zavec. On si pa je res vrednota, ki jo za srečo Slovenija ima. Dobrodošel v moji družbi. Sedim poleg svetovnega prvaka, največjega bokserja vseh časov v Sloveniji. Kako si? Hvala lepa, lep pozdrav. Super sem, hvala. Ja, mineva 10 let od tega, ko si prenehal, oziroma skoraj da 10 let, in ko se spomniš nazaj, kakšni so občutki? Kot bi bilo včeraj, mogoče pred letom, 2, 3, več pa zagotovo ne. Za nazaj je vedno gledati z nekimi občutki, ki so bili zares dobre, čudovito. Ja. Začel si z nogometom, če se ne motim, je tako? Kaj ti je potem prineslo v boks, oziroma kje se je vse skupaj začelo? Ja, začelo se je na šolski, čisto se pravi medrazredne tekme, kjer me je učitelj športne vzgoje, profesor športne vzgoje poslal, da naj grem na nogomet. Seveda, ko sem šel do igrišča, tam ni bilo treninga, potem sem zavil v to usodno dvorano, usojeno dvorano, in tako se je začel pravzaprav boks pri meni razvijati. V bistvu čisto po naključju, če prav razumem. Tako je. Ja. Veš, da nam je nekaj imamo skupnega, jaz kot vratar, ti kot bokser, kaj misliš, da je to? Ja, zelo veliko imamo skupnega, ne. Predvsem misliš udarce oziroma pobrane. Jaz sem se mogel izogibati udarcem oziroma metaforičnim žogam, ti pa si jih mogel štopati. Ja, še nekaj, rokavice. Z rokavicami oba sva operirala, bomo rekel, z rokavicami. In jaz, mogoče se bo čudno slišalo, jaz sem res rekel, najboljši občutek so bili tiste nove rokavice, von. Mogoče se sliši rekel, čudno, ampak zmeraj, kot otrok, ko sem dobil nove rokavice, to je bilo, rekel, jaz sem spal z njimi. Kako si ti doživljal, rekel, te, rekel, mogoče kasneje, ko si tudi kot profesionalc verjetno dobival te rokavice, je to ta najboljši občutek, ko daš neke nove rokavice gor? Jaz sem bil, morda, ja, najprej sem razmislil, a bo imel moj nasprotnik enake, tako dobre. Da bi imel čim bolj enake pogoje, pa ja, rokavice so sigurno ena izmed, isto kot dobra oblačila obutev, ti da neke vrste samozavesti oziroma nekega občutka prvega, ki je zelo pomemben. Ja. V 90-ih, ko si začenjal te prve bokserske korake, boks je bil v Sloveniji še praktično. Ga ni bilo, ni obstajal, oziroma je bilo neka tabu, neka grob šport, kateri naj ne bi obstajal. Ti si en tistih pionirjev. Kakšni so bili tisti začetki, tiste prve tekme, mislim, da si šel na mednarodno prvo v Atene. Kako je bilo s tem, čez kaj vse si moral iti? Ja, hvala Bogu, se športniki tistega trenutka, tistega časa velikokrat ne zavedamo sploh, v kaj se spuščamo, oziroma v tistem trenutku, bom rekel, ko sem bil enkrat prisoten zraven, ko smo s trenerjem šla malo nabirati sponzorskega denarja, je takoj prvi komentar, ko smo prišla, je bil, jaz ne podpiram teh nasilnežev, primitivnežev, brutalnežev in tako naprej. Jaz sem bil čist zgrožen. Pazi, jaz nisem nasilnež, mene ne zanima to. Mene zanima šport kot takšen, ta nek odnos. Ja, zanimivo, zelo zanimivo, vendar se mi zdi, da je v Sloveniji hvaležnost ta, da se vsaka stvar relativno hitro razvija. In ja, tudi boks se je, hvala Bogu. Ja, še spremljaš tam modern boks, oziroma se ti, zdaj vemo, kako je s temi dvoboji, ko je vse samo za prodajo tistih vstopnic oziroma ogledov, šel v neke druge ekstreme, niti več ni mogoče tisti
tehničen boks tisti v prvem planu, vendar je samo ta prodaja. Kako ti na to gledaš? Jaz gledam, konkretno boks je šel vedno s časom naprej. Se pravi, nekje na pol leta so velikokrat za oči nevidne stvari menjevale, rastle, se razvijale, se pravi, pod kakim kotom bo šla roka ven, kje boš stal, kakšen je stil boksa, garda, napada in podobno. Ja, tako da je bilo kar pestro. V bistvu še danes to gre v neke, bom rekel, okvirje, ki pravzaprav, bom rekel, da tudi jih razumem, ampak si jih je zelo težko predstavljati, da bi pa jaz danes lahko to naredil v praksi, ker je ti mikro postopki oziroma elementi so tako kompleksni, tako zahtevni, da v bistvu jih niti vsak ne more narediti, niti vsak jih ne vidi, kaj šele, da jih je potem potrebno narediti in ja, vse se razvija do res maksimuma. Ja, ko si stopil v ring, v profesionalnih borbah, mislim, da 40 borb si oddelal, še prej amaterske, ampak povej meni, kot laiku bokserskemu, kaj je tisti zadnji moment, ko te tale sodnik spusti v ta dvoboj, veš, da v bistvu lahko dobiš močne udarce s ciljem, da ti zadaneš nasprotnika s temi močnimi udarci, ampak kaj je tisto, kaj je v glavi, kaj se v glavi dogaja takrat? Ja, koliko sem jaz to dojemal, kako sem jaz to dojemal in tudi kako so dojemali moji soborci, moji prijatelji, s katerimi smo veliko se pogovarjali, seveda o pristopih, o nekem pogledu, filozofiji boksa samega. Z vsemi, ki sem se pogovarjal, je bilo skupno to, da sploh to, kar se vidi, to, kar ljudje začutijo, da pa zdaj prišel nekdo v ring in bo kar začel lomiti, je najzadnja slika oziroma vsi mi, filozofija in pa sistem v boksu je takšen, se pravi, najprej moram biti fokusiran na tebe in po možnosti pokoristiti tvoje napake, se pravi, seveda, če si premalo aktiven, jaz aktivirati tvojo aktivacijo in potem reagirati na tvojo akcijo. Ali pa seveda tudi napast, ampak zelo pomembno je, da imaš najprej borca pod kontrolo, da ga kontroliraš, seveda še pred tem pa moraš imeti dobro sebe pod kontrolo in ne pa nečariti. Yeah. Torej, potem velja, kot je Mike Tyson rekel, obstaja game plan oziroma plan, dokler ne dobiš po domač povedano okrog kepe in takrat se vidijo tisti pravi šampioni. Ja, sej, najtežje je takrat, ko ti ne gre, oziroma ko postaviš 2-3 kombinacije in nič od tega ne gre, ko si nekako lahka tarča, takrat je najzahtevnejše, da prelomiš, se pravi, tisto neko taktiko, da vztrajaš tako dolgo, da ti uspe, da uspeš ti forsirati, njemu usiliti svoj stil, njemu usiliti to, kar tebi odgovarja in njemu ne. Ali pa mogoče celo usiliti to, kar njemu najboljše gre, se pravi, moram jaz tebi usiliti to, kar tebi najboljše gre. Ja, in zaradi tega je tu taktika zelo pomembna. Šah, tako je. Ja, sestavni del tega športa so seveda tudi poškodbe kot vsakega, vendar tukaj je še toliko bolj s čem oziroma kaj so se pustile kakšne posledice še danes na tebi, pa tekom kariere, kako si se s temi poškodbami soočil? Ja, pri boksu je definitivno glava tista, ki je najbolj izpostavljena in pa seveda tudi največkrat dobi posledično temu poškodbe, katere morda niti niso vidne na začetku. Hvala Bogu, glede na to, koliko držav, koliko boksarjev na vsem svetu boksa, se mi zdi, da je vsaka je zelo pomembna in pa seveda tragična, ki se zgodi. Ampak se mi zdi, da pa je v primerjavi koliko, ne vem, rečemo posplošujemo, 220 držav, 195 ali pa 200 se jih ukvarja z boksom. In seveda tudi v boksu prihaja do res težkih poškodb, je pa jih glede na to, kot sem že omenil, koliko se jih ukvarja zelo malo. To pomeni, da smo dobro pripravljeni in da dobro skrbimo za varnost.
V ekipnih športih, v katerem sem recimo v nogometu, v katerem sem deloval, je tako, da se podpisujejo večletne pogodbe. V boksu je temu drugače. Povej mi, malo mi zaupaj, kako tekom kariere, kakšne pogodbe, pa ne finančno, samo ampak mislim, kako se poteka sploh tisti pogovori, oziroma ali se to dogovarjaš za več fajtov, po domač povedano, ali je to pač po eno, pa po eno, kako je ta stvar potekala sploh? En taki splošen okvir, pogodba se podpisuje čisto odvisno kako. Jaz sem podpisoval za 3, 4, 5 let, to je en okvir pogodbe, vendar za vsak dvoboj posebej pa se podpisala še posebej pogodba. Se pravi, znotraj aneksi so se dodali iz borbe v borbo, tako da v bistvu je bilo vse več ali manj jasno. Vedel si, kaj te čaka v najboljšem primeru, kaj te čaka v najslabšem primeru, pa velikokrat ne, ker velikokrat je tako, da v bistvu, ko je poraz, potem se zadeva spet spravi na točko nič za športnika in potem spet gradiš naprej. Tako da v bistvu, ja, pogodba je, bom rekel, ena pravzaprav bolj sigurnost za menedžment, za klub, kot za tebe samega, seveda. Konec koncev velikokrat poudarjaš, da si sam v tem in da za marsikaj je treba poskrbeti sam, da ne čakati na pomoč ostalih, in konec koncev boks, mislim, da je šport, kateri je res, ko te zaprejo oziroma ko te spustijo med vrmi v tisti ring, si sam. In kako je bilo, bom rekel, to odraščanje in da si prišel do tega boksa na tak način? Kaj ti je dalo v boksu to, konec koncev? Ja, en dober rek, katerega sem se cel čas zavedal in se tudi danes zavedam, najprej si pomagaj sam in potem ti bojo pomagali tudi drugi, ko bojo to opazili, da se trudiš. Ja, jaz bom rekel tako, kljub seveda razmetanemu otroštvu, sem imel idealne pogoje za uspeh. Idealne pogoje za uspeh sem pa imel zato, ker nisem imel česar izgubiti. Se pravi, nisem imel ničesar, da bi lahko izgubil. Edino, kar bi lahko izgubil, v tistem smislu, seveda, življenje, zdravje, daleč največ pomembno, ampak to je tudi tisto edino, kar sem jaz takrat imel v življenju. In to je bila ena, bom rekel, morda v mojem primeru, ena stimulacija, kajti nihče me ni oviral na poti, ker pravzaprav niti nikomur ni bilo mar, s čem se jaz ukvarjam, v smislu seveda neke varnosti, ampak jaz nisem o tem takrat razmišljal. Jaz nisem o tem, ne vem, jaz si samo dam kot primer, ko velikokrat vidim, da nekdo ne nadaljuje kariere zaradi staršev, ker pač starši rečejo stop in pač dajo nekdo nekaj na njegovo mnenje. Jaz osebno sem pač bil drugačnega mnenja, drugačnega življenja. Življenje je oblikovalo že od, bom rekel, majhnih nog, da če hočeš nekaj imeti, moraš nekaj dati. In to samozavest, iz kje si jo črpal, iz kje, bom rekel, da si prišel do tega, rekel, iz nič, oziroma iz praktično ničesar, tudi iz teh dvoran, ko ste se selili levo, desno do svetovnega prvaka. Ta pot je, rekel, res neverjetna. In iz kje si črpal to samozavest, da je pač en Dejan Zavec iz ene majhne Slovenije, neznane boksarske Slovenije, prišel do tega svetovnega naslova? Vedno znova sem nekako navdih jemal v tej pozitivi, da itak v življenju moram nekaj početi. Če počnem nekaj, kar imam vsaj v 90% rad, pa ni vrag, da ne bo enkrat ratalo. Ali pa poizkušal bom tako dolgo, da jaz več ne bom videl poti naprej, da bom jaz odločil, kako dolgo bom sploh. Ali bo to 1 poraz, ali bo to 10 porazov, ali bo to 50 porazov, sploh nima veze. Pomembno je, ko bom videl sebe, da ne morem več napredovati, takrat bom nehal. In dokaj hitro sem si zadal, da ko bo prišla prava priložnost, bom jaz pripravljen. Ne, če bo meni nekdo rekel, ok, dobiš priložnost za svetovnega prvaka, zdaj pa gremo delati. Ja. Jaz sem hotel biti na mojo priložnost pripravljen. Seveda je to trajalo do moje tiste resno prave priložnosti 19 let, ampak jaz sem bil po 19 letih še vedno pripravljen.
nisi nikoli obupal in ravno to potem po teh evropskih dvobojih, konec koncev tudi tisti boj za svetovnega prvaka, mislim, v Južni Afriki in potem pot v Ameriko, Meko, bomo rekel, boksa. Soočil si se tudi z znanim promotorjem dvobojev, Donom Kingom, kakšna je bila izkušnja z Ameriko in tudi z Donom samim. Ja, to je bilo dokaj na začetku kariere, ko sem leta 2003 sem podpisal prvo profesionalno pogodbo, katera mi je iztekla leta 2006 in sem bil povabljen v Ameriko, v kamp Don Kinga. Gor je oddelal nekaj treningov, nekaj sparingov in seveda sem dobil tudi priložnost v Ameriki. To je pravzaprav bila moja prelomnica v življenju, kajti to, da mi je dal priložnost Don King, takrat je bil kar pomemben igralec v svetu boksa, je Nemčija videla pismo, čakaj malo, on ima tam možnost. Če so tam prepoznali možnost, potem pa z tega fanta mogoče bo kaj, ne? In potem so se začeli nazaj Nemci nekako truditi za novo pogodbo, za nove pogoje in tako naprej. In se spomnim, da takrat se mi je življenje tudi spremenilo. Do takrat, bom rekel, da, ne vem, kot primer, leta 2006 smo uspeli nekako na Ptuju pripeljati celo veliko televizijsko hišo Eurošport in seveda po vsem tem sijaju luči sem še jaz vedno moral zelo razmišljati, kako bom preživel neki čas, kajti še vedno ni bilo dovolj veliko, da bi lahko živel brez nekih večjih težav. Čeprav bom rekel, družba že bila velikokrat prepričana, da vozim denar že s tovornjaki, no. Ampak temu ni bilo tako. Pogoji dela so se mi izboljšali takrat, ko sem seveda šel v Ameriko, ker mi je dvignila dejansko ceno in prišel nazaj potem v Nemčijo, kjer so mi ponudili enake pogoje kot v Nemčiji. Pretehtalo pa je to, da sem že vedel, s kom delam. Po eni strani sem bil tudi bliže doma, po drugi strani pa, bom rekel, nisem hotel biti ena izmed zgodb, seveda za širšo javnost in to je bilo to nekaj wow, ampak približno pa sem se tudi zavedal, kam se podajam, s kom se podajam in mi je nekako večjo varnost dala Evropa oziroma SS, katerega sem že poznal in sem se takrat odločil za SS in ja, bila pravilno. Ja. In kako si pa s tem, kako je gledala na to družina? Vemo, da verjetno si veliko si bil z doma, tudi v Ameriki, vmes si dobil hčerkice in kako je bilo ta razpotje med boksom in družino oziroma ko si veliko tudi manjkal? Morda je to bilo tudi, bom rekel, sreča v sreči. V tistem trenutku, ko sem podpisoval v Ameriki pogodbo, je bila žena Nataša noseča z prvo hčerko Ivono. In sem nekako tako sam pri sebi rekel, ok, dajmo borbo, prosim lepo, preden se otrok rodi, oziroma vsaj mesec dni potem, ko se prvi otrok narodi. In seveda je odpadlo kar nekaj dvobojev in ravno oktobra bi trebal biti dvoboj. In potem seveda, ko imamo mi datum, sem rekel, ok, oktobra, no way. In hvala Bogu, takrat se je seveda vse skupaj tudi, da sem se preselil potem nazaj v Nemčijo in tako naprej, tako da ja. Tako da moram reči, da družina je za mene bila vedno napoj. Tudi ko je bilo najtežje, tudi po drugi strani bom rekel tako, da seveda žena Nataša je bila velikokrat tisti tampon. Ona je vedela vse, kar se dogaja, saj doma smo se pogovarjali. Vedela vse, kar se dogaja, tudi ko so bili težje poškodbe in vse te stvari. Tako da v bistvu, ja, družina je tisto, kar me je vedno držalo po koncu. Seveda, kasneje, ko smo nekako pričakovali že drugo hčerko, so se mi stvari začele zelo dobro, zelo noro odvijati. Tako da v bistvu, ja, vedno znova je bila ta moja družina, moj tempelj, moj temelj, neke motivacije in pa vizije, kaj jaz hočem v življenju. Potem pri 39, se ne motim, 2015 zaključiš kariero v Ameriki, zadnji dvoboj mislim, da odboksaš na Floridi.
kakšni občutki se takrat, bom rekel, prevzeli? Je bila to neka sreča, je bila neka žalost? S kakšnimi občutki si takrat soočil, ko si vedel, da to je to, rokavice v kot? Povej. Jaz sem v življenju vedno rekel, da kar se tiče kariere, šport, boks, vsak šport spoštujem. Boks sem spoštoval, ker ga poznam skoraj do obiste. In vedno sem trdil, ko ne bom več mogel dati vsega, kar lahko, bom končal. Dokler bom videl možnosti, da lahko napredujem, ne bom nehal. In ja, to me je malo presenetilo, kajti neke fizične, kondicijske priprave so pokazale, da sem enak, kot sem bil leta 2009, 2010. Seveda, kar se pa tiče vsebine boksa, ker boks je eden, bom rekel, zahtevnejši športov in cel čas moraš biti max. In ko sem videl, da me je ujel zob časa, da sem prepočasen za reakcijo, za akcijo, karkoli se je zgodilo, nisi več tam in nikoli si ne bi oprostil, če bi blefiral oziroma na stopaško vlekel to zaradi česarkoli. Tako da v bistvu odločitev, sam sebe sem presenetil, ko sem se odločil, konec, ampak hotel sem to povedati takoj prvi dan, ker drugače bi verjetno se mi zgodilo, da bi še me kdo prepričal, pa dajmo še enega, ali pa dajmo še dva. Ampak ja, zaradi svoje varnosti, zdravja in pa bom rekel tega, kar danes živim, sem se odločil, tako kot sem se. Kaj te je pa potem gnalo naprej, oziroma kakšne cilje si zadal, bom rekel, naslednje jutra, tako karikiram, mogoče v tistem času po koncu kariere, kaj te je, bom rekel, gnalo, za česa si vstajal, poleg seveda družina je na prvem mestu, ampak kaj je bilo tisto, zakaj ostajam, oziroma kaj je sedaj moj cilj po karieri? Ja, sej, bom rekel tako, nekako sem imel pogoje, da res nekaj časa živim, da se malo streznim, da malo skristaliziram misli. Nekih prvih, tako bom rekel, 3 tedne, 4 tedne mi je bilo ok, niti nisem dojemal tega zavestno, kaj vse. V nekem trenutku pa sem se začel spraševati, zdaj pa se ne rabim več vstati zjutraj. Čakaj, ura ni 4, pa se ne rabim vstati, slaba vest, ok, ura 10, ni treninga, čez dan v nekem takem relativnem brezdelju in potem se začne spraševati, potem te začne kljuvati malo, čakaj malo, kaj pa zdaj, mislim, kaj bom pa počel zdaj? To je bilo mogoče po enih 3 mesecih, ko sem pa že bil malo sam sebe na poti. No. Potem pa si rečem, ok, saj imam svoj gym, bom pa tam počel. Ampak stvari te ne izpolnjujejo. Sej, človek je pač čudo. Ne. In bom rekel, da mi je začelo postajati dolg čas. Po drugi strani sem se začel spraševati, kaj pa jaz lahko, kdo sem, kaj se bo zgodilo jutri, kaj je z mojo prihodnostjo, kaj je v tem trenutku zdaj. Potem se mi je zgodil en, tako bom rekel, manjši zdravstveni cunami, seveda zaradi manj treninga, so mi mišice odšle in potem se je začelo tisto neko čudno prepoznavanje telesa, predvsem sklepov, ramen, komolcev, kolen in tako naprej. Nekako, po pol leta sem imel občutek, da ko grem po ulici, da mi kar opotajajo sklepi. Mislim, bilo je neprijetno, vedno bolj neprijetno. Potem sem rekel, ok, bom jaz malo potreniral, da bo spet mišična masa narastla, da malo zaščitim to in ko začnem trenirati, boli še bolj. In tako naprej. In potem se ujameš v nekem krogu, potem rečeš, pismo, kaj pa jaz lahko počnem? In tako naprej, in tako naprej. Tako da bi za športnika, vse v svojem primeru, pa daleč od nekega, bom rekel, smiljenja samemu sebi, kakorkoli. Znotraj kariere živimo v enih športnikih, v enih improvetkah. Zakaj? Zaradi tega, pa ne, da smo razvajani, ampak sistem oziroma vsebina športa pri nas je bilo vsaj tako,
ti pravzaprav ne dovoli, da ti greš sam v trgovino. Redko kdaj. Rečeš, ok, grem si v trgovino po čevlje. Ne, bomo mi. Ne, sam si grem. Ne, počini si, bomo mi in tako naprej in tako naprej. V nekem trenutku, ne vem, je zunanji svet motilec za uspeh. Spet si zaprt, ok, si imaš družino, imaš prijatelje, greš v mesto, ampak to je vse brez obveznosti. In na koncu pa se to čez noč spremeni, potem pa moraš vse sam. Pa čakaš. Kdaj bo kdo prišel? Ne? Kako bo prišel kdo? In potem imaš, ne vem, pa stisko, pa bi se rad pogovoril s kom kaj. Reče, pa daj, vredo je. Čakaj, ni vredo, jaz nisem vredo. Ampak, ja, to so te stvari, ko krv udarijo. In kar, jaz mislim, da ni enega športnika, ki ga ne bi. In mislim, da ni enega športnika, ki bi ga enaka stvar. Je podobna, verjetno so podobne, odvisno kdo je ob kom, ampak ja, so trde pristanki, zelo trde pristanki. V veliki meri si jih naredimo same, pa tudi družba zelo pridno pomaga, tako kot v bistvu že pregovor pravi, ne, se te ustvarijo in te tudi hitro, ne da te pozabijo, te morda tudi včasih poteptajo, ampak ok, to je to. Ja, zanimivo, res, ja, vem, o čem govoriš, oziroma zelo podobno, kot si rekel, vsak na svoj način, tudi sam v tem obdobju in je zares, iščeš se in je zanimivo. V glavnem, tekom kariere si tudi začel že z svojim brandom, znamko, konec koncev ustanovil ta svoj gym, v katerem si lahko tudi treniral, rekel, za boks postoril veliko, oziroma ogromno, pač, da je boks, kjer je danes v Sloveniji. Kako, rekel, kje je prišla ta ideja za to in kot si rekel, to ti je tudi pomagalo te držati na koncu, rekel, potem po karieri, da si bil v nekem ritmu? Ja, ravno zaradi tega, ker sem se zavedal, da nekako že med kariero, da na koncu koncev nekaj bom moral početi po karieri. Neki džimi so mi vedno bile sanje, da predajam, kako gledam jaz na boks. Ne kako bi boks moral biti, ampak kako gledam jaz, kaj sem doživel čez njega, kakšen odnos sem imel do njega in kaj sploh v bistvu boks je. To mi je glavno. To me je vedno gnalo naprej, da bi rad, zavedam se, da ne morem tega stereotipa zlomiti, ampak lahko pa ga približam nekomu, da ni glih takšen, kot si morda misli. Morda je slabše, tudi to je opcija. Ne? Ampak želel sem, da ni fejka, da je boks lahko zelo pozitiven in zelo veliki odganjalec negative. Ne mislim fizično, ampak stresa, skrbi za sebe. Mar mi je za družbo, mar mi je za ljudi in pomirja me to, ko lahko nekomu nekaj dam, ki mu doprinese kvaliteti življenja. Kaj je bilo, rekel, tisto streznitev zate, oziroma kaj je bilo tisto največje, rekel, pa ja, uvera ali pa, rekel, spoznanje po karieri, tisto, ki bi izpostavil? Morda najbolj pozitiven šok. Spoznanje, čeprav smo bili skupaj, ne, ampak veliko časa smo bili na pripravah, veliko časa je teklo tako, kot je teklo, se navaditi na nekoga, ki ga imaš rad, ki ga ljubiš, to je družina, potem pa rečeš, čakaj malo. Nekaj ne špila, ne? Pa nič hudega, ne? Mislim, nič hudega. Tukaj veliko krat prepoznam to, ko rečem, pa nišče nikomu nič ne naredi, ampak zakaj si zdaj ti tukaj, če pa te do zdaj ni bilo? Zakaj si potem jaz postavim, jaz zmotim njihovo rutino, ki so imele punce, ne? Potem one zmotijo mojo rutino, potem se kar iščemo in tu je, bom rekel, veliko krat vidim, nažalost, te razne razhode in podobno, ker ni strpnosti, ker ni pogovorov, ker ni tega, ampak ja, to so situacije, ki so oboje stransko nove, ker čakaj malo, ti zdaj začneš živeti navidezno seveda idilično življenje, ampak ta idila skriva prav tako neke pasti in mislim pasti, uvire.
ali so to demagogične, ali so to dejansko ovire. Sčasoma, le čas lahko prinese to in ja, kot sem rekel, da seveda potem naslednja stvar, ko začneš, nekako, ko sem začel s svojim gymom, sem se moral vesti malo drugače, poslovno in potem ugotovim, da v nekem trenutku, čakaj, se vprašanje, če še ga danes vem, ne, ampak čakaj, to pa je neka druga govorica, druga pravila, jasen ja je, jasen ne in obratno, poslovna govorica, če malo tega niti ne razumeš, ker nisi v njej in tako naprej. Tako da v bistvu življenje poskrbi, da se vedno znova učimo in najverjetneje nas testira do te mere, kdo odpove in kdo ne. Res je. Za kratek čas, oziroma za nekaj časa si odšel tudi v politiko. Prebral sem nekje, da je bila to najtežja, pa ne preizkušnja, ampak neka stresna zadeva za tebe. Tudi prijatelji so ti mogoče obrnili, kakšni, ki si mislijo, da so prijatelji, obrnili zaradi tega hrbet. Kakšna je bila izkušnja na političnem parketu? Jaz bom rekel, da zanimiva. Moj namen mojega prispevka, delovanja v politiki je bil družbi dati nekaj, kajti sam imam občutek, da sem veliko dobil od družbe. Družba me je sprejela takšnega, kot sem. Družba mi je dala konec koncev tudi prepoznavnost in svojo simpatizacijo. In želel sem nekako družbi vnesti to, da, ne vem, da se razumemo. Da pač neke stvari zapeljemo drugače, kot to je. Ampak bom rekel, da v osnovi, ko zdaj povzamem vse skupaj, mi je seveda kar veliko dala, v smislu tega, da je moj telefonski imenik bistveno bolj prazen, kot je bil prej. Družba je veliko bolj preparirana z politiko, kot si predstavljamo. Tako da v bistvu imam tudi kar nekaj bivših prijateljev, kateri se danes obrnejo stran, z mano ne govorijo, tudi z določenimi družinskimi člani ne govorijo, pa so prej prijateljevali. Tako da v bistvu zanimivo, spet spoznanje človeka na neki drugi ravni, na neki drugi poziciji, pa vendar nikakor ne bi želel tega opisati kot neka negativa. Spet mi je prinesla nekaj novega, da se učim, da imam kaj za gledati. Ko smo že glih pri temu, meniš, da je država oziroma politika stori dovolj, predvsem za to temo, o kateri danes govoriva, o življenju poklicnih športnikov po karieri. Misliš, da je tukaj še dovolj prostora za napredek? Tukaj prostora sploh nismo zapolnili. Jaz mislim, da je veliko prostora. Predvsem meni osebno se je zgodila ena seveda zelo lepa stvar. Znotraj kariere, ko sem bil najbolj uspešen, sem imel priložnost in čas biti zaposlen na Ministrstvu za notranje zadeve, policiji, katera mi je bila zelo blizu. Vendar v tistem trenutku, ko smo najbolj aktivni, tudi bilo je zelo redko, ampak tudi ko je bilo, mi je bilo odveč, zelo površinsko sem to oddelal. Morda v razmislek, ena zamenjava, ne vem, po koncu kariere, ko sem se nekako v nekem tunelu odbijal levo, desno, pa je morda potreboval neki usmisel, se pravi, da nisem nekoristen, da nekomu pripadam. Aha, to je moja država, to je moja, v tistem primeru policija, tu se najdem. Samo da lahko mirno razmišljam, ok, to bi bilo za mene, to pa ne bi bilo za mene. Tako da v bistvu ne želim samo ti država. Govorimo o tem, kje imamo prostor, zato da izboljšamo pogoje, kot sem že rekel. V trenutku, ko smo najuspešnejši, z veseljem se udeležimo, ker je to tudi razbremenitev, ampak po drugi strani je pa to obremenitev, ki bi jo lahko namenili drugače. Tako da, če bi se mene vprašalo, če bi mnenje, veliko bolj bi mi pasalo, da bi bil po karieri zaposlen, za svoje obdobje 3-4 let, morda bi se zaposlil, morda bi bil celo
uporaben kader v policiji, kar verjamem, da veliko športnikov bi bilo, saj iz svojega področja lahko vnesejo v katerokoli, ne zdaj samo policija, tudi vojska, tudi vse ostalo, veliko dobrega. In tukaj mislim, da imamo veliko rezerve. Ja, je pa tako, na žalost je tako, da se država velikokrat ne zaveda, da so športniki tudi po karieri lahko zelo, zelo, zelo dobri ambasadorji v smislu, se pravi, so spoštovanje do znanja, do stroke, do vsega, ampak po mojem je velika razlika, ne vem, ali določen profesor športne vzgoje predstavlja ali pa nastavlja ali pa nekako uvaja košarkaše, ali bo pa to, ne vem, Jure Zdovci, Goran Dragić, Luka Morda Dončić. nima difa narejenega. Wow, tako. Morda nima fakultete. Ampak, če pogledamo zdaj, Slovenija kolesare, zaradi koga? Ne zaradi koles, zaradi oseb, zaradi ambasadorjev športa. In to se mi zdi, da je premalo izkoriščeno. Feedback, ki bi prišel, seveda vse je povezano z nekimi stroški, feedback, ki bi pa prišel, je pa veliko manj bolnih ljudi, se pravi, zdravstvena blagajna si opomore. In če se veliko ljudi ukvarja z športom, so prvo pozitivni, zdravi in tako naprej. Tako da v bistvu ne smemo zgolj vse gledati suhoparno, jaz mislim, da je potrebno širok krog, ogromno je prostora tukaj da pravzaprav športniki dobijo nekaj nazaj in družbi dajo nekaj nazaj. Povej mi še to, med kariero ali pa morda po njej si se, soočil oziroma ali pa zatekal k kakšnim psihologom ali pa psihoterapeutom, kako gledaš ti na to tabu temo še vedno, čeprav gre na bolje, ali si na to gledal kot nekaj, več si znotraj samega sebe našel ali pa svoje družine, ta pogovor ali pa to, kot si dejal, tvoja žena je praktično vedela vse, kar se je dogajalo v tebi in okoli tebe. Jaz osebno nisem potreboval te strokovne pomoči v času kariere, je pa zelo dobrodošla. Verjetno bi v nekem trenutku lahko celo napredoval. Sej vemo, da danes je najtežje, če nimamo znanja. In človek ne more vsega vedeti. Zato obstajajo psihologi, doktorji, pleskarji in tako naprej. Jaz mislim, da vsakemu je potrebno dati svoj košček. Ne more biti vsak za vse. In to je definitivno tema, katere se morda, čeprav jaz sam nisem potreboval v športni karieri, ampak jaz mislim, da je nujno potrebno pri veliki števili športnikov. Še to mi zaupaj. Kje se pa ti, Dejan Zavec, vidiš čez 10, 15, 20 let? Vemo, ne moramo videti naprej, ampak kje bi si želel, zdaj, če pomisliš, videti sebe? Jaz sebe vidim še vedno v tem mojem džimu, kjer razdajam, prodajam svoje znanje, zato da ljudje spoznajo sebe boljšega, da so aktivni in pa upam, da zelo zdravi. Super, na tej točki bo tudi zaključila. Hvala, ker si vzel čas zame. Mislim, da sem imel eno super pogovor. Res čast mi je bilo gostiti takega šampiona in v prvi vrsti tudi človeka, družinskega človeka in res vse dobro tudi naprej. Lepa hvala. Super. Prvo. Ja.